Bog in zajec. Nekoč pred davnimi časi je Bog sklenil zajcu podeliti zvijačnost. Vzel je bučo, jo dal zajcu in dejal: "Daj noter mleko levinje." Nato je vzel še meh, ga dal zajcu in rekel: "V ta meh daj solze povodnega konja, dokler ne bo poln." Nato je vzel vrečo in dodal: "Daj noter ptiče, da bo polna." Nazadnje mu je dal še mrežo in velel: "Zajček, v to mrežo daj slonov zob in mi hitro prinesi sem." Vse te stvari je Bog dal zajcu. Zajec se odšel gozdnim prebivalcem. Prišla je levinja in mu dejala, da ga bo ubila. Zajec jo je poprosil: "Ne ubij me, kot gost prihajam k tebi." Levinja mu je velela: "Povej, zakaj si prišel." Zajec je povedal: "Hej, po vasi govori, da imaš mladiče, a da jih ne moreš prehraniti s svojim mlekom. Zato so me poslali, da raziščem, ali je to resnica." Levinja mu je odgovorila: "Pridi in me pomolzi." Zajec je prišel bliže, jo pomolzel, da je bila buča polna. Tedaj je levinja ukazala: "Odnesi to in pokaži ljudem po vasi." Zajec je odšel k prebivalcem reke. Začel je klicati in je priklical povodnega konja. Tudi tega je prevaril. Rekel mu je: "Konj pravi, da je njegov sin večji od tvojega sina. Tudi osel trdi, da je njegov sin večji od tvojega. Pokaži mi svojega sina, da ga bom videl." Povodni konj je pripeljal svojega sina iz notranjosti reke in ga vzdignil. Zajec ga je pogledal in dejal: "Hej, povodni konj, zares sem se zmotil, toda zvedel sem, da je tvoj oče umrl." Povodni konj se je dvignil na obrežje, prišel k zajcu in pričel jokati. Zajec je postavil preden meh in solze povodnega konja so tekle v meh, dokler ni bil napolnjen. Nato je zajec zavezal meh in dejal: "Zmotil sem se." Zajec je znova odšel in šel k pticam. Dejal je: "Hej, voditelj ptic, ljudje po vasi govore, da ve vse, ne morete napolniti te vreče." Ptice so vse zletele v vrečo in jo napolnile. Zajec se je zavezal in rekel: "Poreden sem." Zajec je spet prišel k prebivalcem reke in našel slona, ko je ravno pil. Rekel mu je: "Hej, slon, ljudje govore, da se ti ne moreš drsati po pobočju." Slon mu je velel: "Namoči zemljo." Zajec jo je namočil zemljo, se podrsal po njej in se vrnil. Znova je začrtal drsnico. Slon mu je rekel: "Poglej me." Usedel se je in dejal, da se bo zadrsal. Prekucnil se je, njegovi okli so se zarili v zemljo in se odtrgali. Zajec jih je pograbil, jih dal v vrečo in jo zavezal. Ko je zajec vse to zbral, je odnesel Bogu in mu pokazal. Dotedaj je bil zajec po postavi kot velika hiša. Bog je zajca udaril in mu dejal: "Zajec, ti si samo zvit, vse v goščavi presegaš v zvitosti." Po tem udarcu je zajec postal majhen, postal je takšen, kot je danes.